Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. V nocojšnji oddaji Vroči stol gostimo ključne ljudi Demosove vlade, ki je v 90-ih letih v zgolj dveh letih reformirala politični sistem, osamosvojila državo, zmagala v osamosvojitveni vojni in zagotovila mednarodno priznanje, vendar ni uspela reform izpeljati do konca. Zdi se, da so tudi aktualne razprave, ki zadevajo interpretacije bližnje zgodovine, posledica teh nerazčiščenih pojmov ob razpadu komunističnega sistema in prehoda v demokracijo. Ali obstajajo paralele med razpadom Demosove koalicije in sedanjo vladno krizo, bomo nocoj vprašali takratnega obrambnega ministra Janeza Janšo, Igorja Bavčarja, takratnega notranjega ministra, gospoda Dimitrija Rupla, zunanjega ministra, čakamo pa tudi gospoda Lojzeta Peterleta, takratnega predsednika vlade. Pa mogoče, glede na aktualnost dogodkov, stranka Zares je danes dala 14 dni časa vladajoči SD ali pristane na rekonstrukcijo vlade ali pa Zares zapusti koalicijo. Borut Pahor bi potem imel 32 poslanskih glasov. Odločitev Zaresa je bila dokončna. Prav tako je istočasno zasedal tudi vrh LDS-a in po besedah predsednice Katarine Kresal se zavzema za novo levo-sredinsko vlado. Ne? Zdaj, gospod Janša, kakšen je bolj verjeten scenarij po vašem oceni? Ja, gospod Pahor ima zdaj dve možnosti. Bodi si, da v tej situaciji izbere kot prvi interes svojo stranko. V tem primeru bo znotraj svoje poslanske skupine zbral tam slabo polovico glasov, ki bodo podprli predlog za predčasne volitve. Na teh predčasnih volitvah verjetno ne more računati na zmago, lahko pa računa na recimo temu drugi najboljši rezultat v zgodovini SD-ja, zato ker na prostoru leve tranzicijske poloble pač nima konkurence. In tudi ostane v naslednjem mandatu glavni izzivalec za naprej. Druga možnost je, da pač popusti tem pritiskom, odstopi, ne gre toliko za gospoda Pahorja kot za samo stranko, SD-ja, omogoči preživetje tem lobijem in omrežjem, ki so v ozadju sedanjega vladnega KGB trojčka, predvsem po ozadju LDS-a in Zaresa. In na ta način pač on oziroma stranka SD žrtvuje svoj relativno dober rezultat na predčasnih volitvah za neko megleno možnost, da v enem letu do rednih volitev iz ostankov LDS-a, Zaresa, Desusa in ostalih malih satelitov tranzicijske levice nastane nek prvi tekmec s Slovensko demokratsko stranko, kar bo SD postavilo nazaj na njihovo zgodovinsko mesto 10-11%, kjer so bili vse do leta 2008. Torej, ta dilema bi bila preprosta in neka normalna stranka oziroma v nekem normalnem političnem prostoru bi stranka, kot je zdaj SD, zagotovo šla na predčasne volitve, ker bi lahko računala na boljši rezultat kot šele čez eno leto, ker ima na svojem polu pač tako oslobljeno konkurenco. Vendar pa mi nimamo normalnega političnega prostora, SD bo tokrat težko je naprej obsojati, ampak mislim, da se bo na tej točki, kaj bo od teh dveh varianti izbral gospod Pahor in njegova stranka, stehtalo, ali so socialni demokrati stranka sui generis, stranka z svojo lastno identiteto, ali pa so zgolj eden od konglomeratov te tranzicijske levice, ki se ne upravlja sam, ampak ga upravljajo ta omrežja, forumi, lobiji, kapital in vse ostalo, kar je tam v zaledju ali pa v podzemlju. Zdaj, gospod Bavčar, kaj bo po vašem, kakšno opcijo si bo po vašem izbral predsednik vlade Borut Pahor, ne, mislim, po vašem ceni, mislim, glede na te dileme, ki so pred njim, ne. Očitno, vse ta ultimat Zaresa gre očitno v smeri
njegovega, da se ga prisilijo v odstopne, v bistvu, oziroma da ga stranka SD sama prisilijo v odstopne? Ne vem, kaj si bo izbral Borut Pahor. Težko sodimo o njegovem ravnanju v prihodnje, glede na to, da njegove javne izjave nastopi v zadnjem času neposredno po porazu v nedeljo na vseh treh referendumih, ne kažejo prav veliko, bom rekel, možnosti za to, da bi ocenjeval to situacijo dovolj resno. Zdi se mi, da je te 2-3 dni porabil za to, da je pravzaprav razlagal, kako ni nobenega razloga za kakšno posebno politično krizo, rekonstrukcijo, odstope, ampak je imel občutek, da lahko pride v to isto kombinacijo v neko novo obdobje, tja do rednih volitev. Mislim tudi, da je v tem trenutku evidentno, da ravnanje obeh koalicijskih strank pravzaprav govorita o tem, da želita iz Pahorja narediti edinega krivca za to, kar se je s to vlado zgodilo. Mislim, da je tak vtis po teh ultimatih, kot jih danes slišimo, delno že uspelo, bom rekel, na nek način predstaviti v javnosti. Mislim, da je temu krivec tudi Borut Pahor s tem svojim zatiskanjem oči pred pravimi problemi. Pripričan sem tudi, da nobena rešitev, ki bo pravzaprav slonila na tem, da je edini krivec Borut Pahor in da je vse, kar je treba narediti za to, da bo v Sloveniji boljše zamenjati Boruta Pahorja, ne bo prava. Resne spremembe, ki jih Slovenija potrebuje, so potrebne radikalne politične spremembe in tako kot je, bom rekel, leta 90 bilo potrebno narediti radikalen rez z politiko, ki je do takrat vladala, da se je lahko zadeva začela reševati, tako je tudi po mojem mnenju danes, če že govorimo o paralelah, s katerimi ste začel to oddajo. In seveda se oglašam tudi s tem delom politične ocene, da bi v resnici za SD bila najboljše predčasne volitve, za Pahorja osebno pa sploh, ker če ne bo šel zdaj na volitve, te stranke več ne bo vodil na nobenih volitvah. Tako da mislim, da je tudi ta ocena, da ima SD prednost pred obema drugima strankama na sedanjih volitvah točna. In bomo videli, kaj si bo Borut Pahor zbral v prihodnjih 14 dneh. Gospod Peterle, zdi se, da obstajajo neke paralele med razpadom Demosove koalicije in sedanjo vladno krizo. Ne. Nezmožnost reform na gospodarskem področju je pripeljala takrat koalicijo Demos do razpada. Nesposobnost sedanje leve koalicije, da bi izvedla pokojninsko in nekatere druge reforme, pa kaže, da je pravzaprav čeprav z 20-letno razliko pred nekimi podobnimi, pred usodnimi odločitvami. Jaz videl veliko razliko med takratno in to vlado. Demosova vlada je opravila tisto, kar je obljubila, je izvedla projekt, s katerim je šla na volitve, oziroma s katerim je šel Demos na volitve. Res ni bila sposobna potem opraviti nadaljnih reform, ker za to ni bilo soglasja, ampak v bistvu je svoj posel opravila. Jaz včasih rečem, da je ta vlada odšla zato, ker je bila preveč uspešna. Medtem ko ta vlada v teh letih nima praktično kaj pokazati. Če to gledaš malo z bruseljske perspektive, bi rekel, da živimo v narobe svetu. Ne? Te reakcije, če gledaš malo iz oddaljenosti, je težko razumeti. Kolegi, s katerimi sem še danes govoril, se sprašujejo, kaj je zdaj s Slovenijo, kako da zdaj po toliko letih uspešnega uveljavljena tudi v mednarodnem prostoru skupaj z uspešnim predsedovanjem Evropske zvezi, naenkrat nismo sposobni nobene resne reforme. Prvič se zdaj resna vprašanja postavljajo, pa tudi že nekakšna priporočilo, kako naj bi morali poslovati. Torej, mislim, da se začenja neka druga pot Slovenije, ki se je nisem želel. Mislim, da dogajanje, kot smo mu priča, s slabim vladanjem na čelu, za kar je cela opcija odgovorna, ne krepi mednarodnega ugleda Slovenije.
Pred 20 leti smo imeli projekt, smo imeli naboj, smo imeli korajžo, smo imeli tudi jasno strategijo. Jaz sem vodil vlado 6 strank in 27 ministric in ministrov, pa smo delali bolj enotno kot katerakoli vlada, kasneje bi si upal trditi. Skratka, so določene paralele, ampak pa še to bi rekel, ta vlada je razpadla oziroma so bile na nek način tudi predčasne volitve. Problem je, da vlada, ki ni nič pokazala, ne more razpasti. Oziroma zaenkrat zgleda, da ne bo tako, da namesto, da bi se ukvarjali s tem, kar je dobro za vse nas, se ta vlada že dolgo časa ukvarja resnično samo sama s seboj. Gospod Dimitrij Rupel, zdaj včeraj je predsednik pač dal opcije, da rekonstrukcija vlade in kot druga možnost pač predčasne volitve, potem gospod Janković se je oglasil in je rekel, da je on za predčasne volitve danes, kot smo videli, v bistvu zares daje pravzaprav ultimat SD-jo, da se do 24. odloči oziroma do 25. do osamosvojitve, tako rekoč, kaj bo, za kakšno alternativo se bo odločil, ali da zares izstopi iz vlade in pač potem nastane neka manjšinska vlada z 32 glasovi. SD pa zahteva novo levosredinsko vlado. Ne? Kaj pravite na to aktualno situacijo danes, ki je pravzaprav nastala danes večer oziroma po teh referendumih? Torej, ta situacija je nadaljevanje tiste prejšnje, ki traja od leta 2008. Ta vlada je različna, kot je bilo pravkar tudi povedano, od naše vlade, tiste prve vlade, pa tudi od praktično vseh drugih vlad, potem, da je ekskluzivistična, da je izključevalna. In zdaj, ustrajati pri tem izključevanju oziroma ustrajati pri vladi tako imane leve sredine, pri čemer moramo vedeti, da levica pri nas pomeni nekaj drugega kot kjerkoli druge po svetu, je nadaljevanje tega izključevanja. Jaz ne vem, če je danes sploh mogoče še govoriti o takšnih modelih vladanja, kot smo jih uvedli denimo leta 1990, ampak spomnite se, da so to bile vse vlade, tudi Drnovškove, da ne govorimo naši, tisti Peterletovi vladi, so bile vlade kohabitacije, sodelovanja, vlade medsebojne strpnosti in povezovanja. In zaradi tega se mi zdi, da je bila tudi Slovenija nekoliko bolj uspešna. Od leta 2008 se pa striktno pazi, da ne bi slučajno prišel v bližino kakršnjakoli inštrumenta oblasti nekdo, ki ni povezan z eno od strank v koaliciji. Jaz moram reči na zunanjem ministrstvu, mislim, da to velja za vse moje kolege, sem vedno iskal sodelavce med tistimi, za katere se smatrajo, da so sposobni, ne glede na to, katere farbe so bili. Pa še to bi rad rekel, zdaj smo se precej orientirali oziroma koncentrirali na Pahorja. Ok, ampak ne smemo pozabiti, da v ozadju enega velikega dela slovenske politike je predsednik republike. Ko gre za zunanjo politiko in zunanja politika je naredila eno največji škod, ker jih je bilo sploh narejenih v tele 20-letni zgodovini, govorim o arbitražnem sporazumu, govorim o tehle mahinacijah v zvezi s SOPS-om in tako naprej. Ne? To zunanjo politiko vodi predsednik republike. Predsednik republike je bil tisti, mislim, da smo včeraj to tudi brali v sporočilih naše stranke, predsednik republike je tisti, ki je podpiral ta ekskluzivni trojček, oziroma to ekskluzivno politiko, ki je pripeljala v to katastrofo. Ta katastrofa je rezultat neke popolnoma, bi rekel, politike skregane z moderno družbo, moderno politiko, moderno demokracijo in jaz se prav ne čudim, da so rezultati takšni, kakšni so. Gospod Janša se javl z repliko, ampak recimo, citiram scenarij gospoda Jankovića, da najpremije zbere predstavnike parlamentarnih strank in jim predlaga, da podprejo pokojninsko reformo in spremembo zakona, ki bi omogočil predčasne volitve. Ne? Je tudi v tej smeri možen scenarij oziroma
Zdaj, nekateri so namigovali, da naj bi gospod Janković prevzel vlado. Ja, zdaj, to je... Ne, gospod Janković očitno ni niti prebral zakona o spremembah pokojninskega sistema, ki je padel na referendumu, niti vladnih izračunov, kaj ta zakon prinese. Ne. Ta zakon bi letos prinesel 30 milijonov evrov več v pokojninsko blagajno. Slovenska vlada pa iz proračuna vsak mesec zame zdaj že 250 milijonov evrov, ki jih ni. Se pravi, se zaduži. To je na leto, na letni ravni skoraj 3 milijarde letos. V glavnem za plače in... Za porabo, ne. Če bi mi gradili tukaj vsaj infrastrukturo ali pa če bi ustvarjali pogoje za novo delovno mesto, potem bi to lahko vračali, tako pa ne ustvarjamo nobene podlage. Torej, pokojninska reforma ni čudežna formula rešitve za to situacijo. To je eno izmed reform, ki jih bo morala Slovenija v prihodnosti narediti. Ni pa prva protikrizna reforma, ker ima za letos in za naslednje leto zanemarljive javnofinančne pozitivne učinke. Hotel sem reči tole, ne? Nisem se jav za repliko, ja, ampak za mislim, eno, želim povedati eno zelo pomembno stvar oziroma stvar, ki se mi zdi ključna za ta trenutek. Ne? Ti dve alternativi, ki sta tako imenovana radikalna rekonstrukcija vlade z novim predsednikom vlade tako. In novo ekipo znotraj iste vladne koalicije. To, kar predlaga predvsem LDS, bistvo, ne? Ja, LDS pa zares in tudi predsednik države, dr. Tirk včeraj, pa še kdo, ki dela na tem ozadju. Kaj to pomeni? To pomeni, da bo ista politična večina, ista paradigma, ki se je izčrpala v teh zadnjih treh letih, oblikovala nekaj novega, po možnosti še pripeljala na čelo vlade nekoga, ki sploh ni šel na volitve in sploh nima te legitimnosti. In preden bo ta vlada operativna in začela delati, ne, bo že tukaj volilna kampanja za naslednje volitve. Ne. Mi bomo pa še vedno vsak mesec porabili, oziroma oni bodo porabili 200 ali pa 250 milijonov evrov več, kot se bo nateklo v proračun. Ne. To je samo še pospešeno drsenje v katastrofo. Zaradi tega bi bila odločitev socialnih demokratov za predčasne volitve državotvorna poteza. Ne. To je bilo v tem trenutku verjetno najbolj državotvorna poteza, kar jih je ta stranka naredila v zadnjih 20 letih. In če socialni demokrati to naredijo in omogočijo Sloveniji, da ponovno zadiha in stopi na pot razvoja, smo tudi mi v naslednjem mandatu pripravljeni z njimi sodelovati. Ne? Bodi si koalicijsko, bodi si v okviru partnerstva za razvoj, kakorkoli, ker se bi s tem, s takšno njihovo odločitvijo na nek način spostav vsaj del normalnega bližnjega prostora. Kolikor pa bo to drselo še eno leto v kaos, potem pa se mi zdi, bo tudi ta levi tranzicijski prostor potreboval še naslednje mandate, da se sploh normalno strukturira. To se pravi, zdaj, če prav razumem, je to bila pravzaprav neka ponudba, ne, v bistvu, da za normalizacijo političnih razmer v Sloveniji. Ja, to je ponudba, ki izhaja iz koristi države. Ne? Za nas kot stranko, ki vodi po vseh javnomenskih anketah. Bi vam verjetno odgovarjalo še eno leto? Nam kot stranki ni problem čakati še eno leto. Ne? Ob tem, ko se vladna koalicija, praktično pobija med sabo, si daje ultimate in tako naprej. Vendar pa to slovenske davkoplačevalce košta 200 oziroma 250 milijonov evrov na mesec, kar bo potrebno vračati preko tega, da bodo manjše plače, manjše pokojnine, ne bo socialnih transferov, ne bomo gradili in popravljali cest, ne bomo modernizirali železnic, ne bomo gradili 5. in 10. koridorja, bomo zaostajali za Evropsko unijo. Danes je, jaz sem gledal začetek obeh dnevnikov na obeh televizijah vaši konkurenci, ne, in v prvih 20 minutah, ne na eni, ne na drugi televiziji, nisem zasledil ključnega podatka, ki je bil danes objavljen v zvezi z našo prihodnostjo. To pa je, da je bila naša gospodarska rast v prvem kvartalu 0,3%, poprečna v Evropski uniji pa 0,8%. Mi letos še dvakrat bolj zaostajamo za poprečno rastjo Evropske unije kot v lanskem letu. Ne, to je znak za alarm. To, če že ta trojni porast na referendumih ni bil razlog, da se
to drsenje v katastrofo zaustavi, potem bi ta podatek moral biti, ne? Ampak niti objavljen ni bil. Mislim, da je bil objavljen, mislim, da je umr, da ga... Ja, seveda, pa na spletnih straneh je, tam sem ga tudi jaz prebral, ampak še ni v spredju. Še eno stvar bi vas vprašal, zdaj, pravno v zvezi s tem scenarijem, ne, a je možno, da recimo SD z vami oblikuje vlado pred volitvami, v bistvu, da bi do tega prišlo? Brez... Poglejte, tega scenarija ni zaradi tega, ker je razmerje sil v državnem zboru oziroma v parlamentu takšno, da v tem trenutku ne omogoča nobene produktivne rešitve. Poleg tega se je tudi ta legislatura oziroma ta mandat, ta državni zbor kot celota izpel. Sej pet zaporednih astronomskih rezultatov proti na referendumih svoje povene. Svoje so povedale tudi lokalne volitve, ljudske volje, tako dolgo, tako arogantno pač ni možno ignorirati. Ne? In če bi zdaj s temi mahinacijami znotraj iste večine iskali rešitve, ne bi prišli nikamor. Ne? Tudi če bi mi z njimi sestavili koalicijo pa novo vlado, bi tudi ta vlada rabila pol leta, da se vlaufa in potem bi bila že kampanja za redne volitve. Torej, yep. To ni rešitev enako, kot ni rešitev, da se znotraj iste koalicije oblikuje nova vlada. Je pa možna ta kombinacija po volitvah, ne? Bisto, po predčasnih volitvah. Ne? Bisto, po volitvah, če se SD vzpostavi kot normalna stranka in gre na skrajšanje te agonije, smo mi z njo pripravljeni sodelovati. Končno smo tudi leta 2004 po zmagi na volitvah ponudili koalicijo vsem strankam. In smo sestavili koalicijo s tistimi, ki so želeli sodelovati, ne, nismo nikoga zavračali. Ker nekateri so zelo naklonjeni, recimo gospod Ribičič je naklonjen v bistvu koaliciji z SDS-om, ampak... Preden se o tem pogovarjamo, ne, preden bo gospod Ribičič kaj rekel z tem ali pa jaz ali pa kdorkoli drug, more svoje reči volivci, ne, in na podlagi tega se bo dalo potem z neko novo legitimnostjo reševati probleme, ki se pa kopičijo. Ne? In dalj časa se bodo kopičili, več bo reševanje stalo. Ne? Zdaj, gospod Peterle se je javl, ampak recimo vas vedno se spomnim teh paralel, ne spomnim se takrat, ko so iskali vašega naslednika, ne? Gospod Bavčar je bil kandidat, gospod Voljč in potem je prišel gospod Drnovšek. Ne? Kdo... Še trije so bili v zalogi. A so bili? Ja. No, ne vemo za njih, ampak... Vsaj 30 bliži. Ampak recimo, kdo bi po vaši oceni zdaj, če bo prišlo do tega scenarija, to se pravi rekonstrukcija vlade, bo nov predsednik in kdo bi po vaši oceni lahko, kdo bo tisti, ki bo nasledil gospoda Pahorja v SD-u, če bo do tega scenarija seveda prišlo, če se ne bo odločili za predčasne volitve? Za me zdaj leto ni prvo vprašanje, kdo ga bo nasledil, ampak s kakšnim programom ga bo nasledil. Razlika med tem in onim časom, ko je imel Demos vlado, je bil v jasnosti ciljev in v odločnosti, v pristopu, kot sem prej rekel, tudi v korajži. Ne? Demos se je zmenil za program in je bil, kot sem že dejal, široka koalicija. Ne? Zame zdaj le ni prvo pogovor o tem, kdaj bo nastopila velika koalicija, ki je očitno možna, ampak mene zanima, kdaj se bomo zmenili s tistimi političnimi silami za program, ki ga jaz vidim še vedno kot nadaljevanje takovanega pomladnega programa. V Sloveniji se je treba zmeniti, kako bomo zaključili dogovorno ekonomijo, ki ustavlja slovensko gospodarstvo. To je zame ena od postav in jaz ne vidim veliko partnerjev za pogovor o tem, za enkrat. Ne? In smo prej rekli, dovoljte, da še jaz ne vidim. Ja, lejte, je gospod Janša je razlagal številke. Ne? Jaz se strinjam z njim, če bo ta vlada nadaljevala, bodo te številke še hujše. Še naprej se bomo zadolževali za dnevne potrebe. Brez strateških usmeritev, brez strateškega investiranja, cena bo samo še rasla in če dalje težje jo bo plačati in izziv Evrope bo tudi če dalje težji. Te vlade se preprosto ne da popraviti, kogarkoli tja daste, te vlade se ne da popraviti. Ne? Paradigma je napačna, kot je bilo že rečeno. Ne? In jaz mislim, da bo treba zbrati politične sile, ki bodo res hotele paradigmo spremeniti in vrniti politiko v službo nacionalnim interesom.
Najprej treba definirati, kaj je zares nacionalni Dobro. Interes. In nacionalni interes ni nujno interes neke trenutne vlade. Dobro, zdaj še samo na kratko te špekulacije, potem pa gremo na ta področja, ki ste jih vi omenjali, ampak recimo, gospod Bavčar, v bistvu kdo po vaši oceni bo zamenjal gospoda Pahorja, če bo do tega scenarija sploh prišlo, če se bo SD odpovedal Pahorju v tem trenutku? Veste, zelo težko je hipotetično zdaj ugibati, koga imajo na zalogi za to, da bi lahko vskočil. Potem, ker je slišati neformalno, bilo ves čas, je kar nekaj kandidatov se izmenjavalo, tako rekoč vse, od Janeza Potočnika, Cvetke Selšek, predsednika Računskega sodišča Šoltesa, Zorana Jankoviča in tako naprej. Neko to je pravzaprav vseeno, kaj ti v... Potem gospod Gaspari, pa mislim, da gospod Vlačič tudi se... Gospod Gaspari, gospod Vlačič, Franc Križanič, Igor Lukšič in tako naprej, bo neko ta seznam je zelo dolg. In mislim pa, da je ključno pri tem, da seveda v letu dni in to v času, ki ga bo v polovični meri odmerila njena predvolilna kampanja, ta ekipa, ta vlada s katerimkoli predsednikom ne more prinesti tega preobrata, ki ga Slovenija potrebuje. Še tole, gospod Rupel, zdaj vi ste govorili o sodelovanju, o izključevanju, ne? A je možno, da se zgodi, da bo neka manjšinska oziroma neka tehnična vlada, to so bili scenariji, ki jih sedaj sicer nihče več namenja, ampak samo predčasne volitve ali rekonstrukcija znotraj sedanje vlade, je pa bilo pred časom omenjeno tudi neka tehnična, neka bistvo, pač vlada narodne enotnosti, če tako rečem, da spelje to dovolitev. Ne? Jaz mislim, na to vaše vprašanje Janez Janša že odgovoril. Ampak iz vseh teh predlogov, iz tega šopka teh različnih kombinacij, ne, je razvidno to, da vendarle idej pravih ni, ne? Razen izrednih volitev, oziroma predčasnih volitev, razen tega, ker smo tukaj zdaj na kratko opisali, ni nobene pametne ideje. Poglejte, kaj se pojavlja. Novi obrazi, svet modrecev, same popolnoma, kako ne rečem, neumne ideje. Ne? V demokraciji ni nobenega drugega, kaj sem, faktorja, dejavnika, kot so stranke. In seveda volitve in parlament in tako naprej. Veste, govoriti o tem, da bo zdaj rešitev našel nek svet modrecov in potem ti modreci tudi že hipotetično nekaj napovedujejo in tako naprej. To je znak neke popolne krize. Če se boste spomnili, ta ekonomistova grupa, britanski časopis Economist je imel neko raziskavo o stanju demokracije po svetu. Slovenija je padla iz skupine tistih zglednih ali pa normalnih demokracij v kategorijo demokracij z napako, zaradi tega, ker je pri nas dejansko najnižji vzdatek bil za takovano politično kulturo. Kaj se je zgodil? Predsednik republike je politično kulturo opredelil kot lepo obnašanje. Politična kultura, če ste pogledali tiste anketne pole oziroma gradivo te raziskave, pa pomeni nerazpoloženje prebivalstva do vojaške vlade, do vlade strokovnjakov, do svetov modrecev, do vseh takih rešitev, ki niso parlamentarne, ki niso rešitve z demokratičnimi inštrumenti. Tako da, seveda, to, da smo se mi ukvarjali, Vesoljna Slovenija, vsi mediji in tako naprej, z nekimi obskurnimi idejami, kot je svet modrecev in potem tile novi obrazi in tako naprej, to seveda je znamenje, da res manjka idej. Po mojem, nobene druge ideje pametne ni danes mogoče zagovarjati kot to, da bodo predčasne volitve, da bodo volitve čim prej. Jaz predlagam, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, mogoče, če lahko pogledamo izjave, če je režija, če imamo pripravljene izjave, mislim, po današnjem sestanku, sicer se ni hotel na začetku zavrteti, ampak vendarle, če so pripravljene, bi prosto, če nam lahko zavrtite te izjave. V nedeljo se je pa zgodilo nekaj, mimo česar ne moremo. Od
zadnjega izgubljenega referenduma smo si vzeli čas na mesec, da se posvetimo vsebini, da damo vse, kar je možno na mizo, da prepričamo ljudi, da je pokojninska reforma dobra, da slišijo naše argumente. Ampak v nedeljo smo videli, da ljudje pač ne slišijo več naših argumentov, da je ta nek odpor in živčnost ob delu te vlade prevelika, da bi argumenti lahko udarili skozi vso meglo, ki se je nabrala. Jaz mislim, da je nekaj hudo narobe pri teh ugotovitvah, tako kot je hudo narobe tudi s tem, da je usoda te koalicije odvisna od strank LDS in Zares. Nekaj ni dobro v tem sklepanju. Prvič zato, ker je ta vlada v zadnjega pol leta izgubila kar 5 referendumov, ki so bili pomembni, ker se ji napovedujeta še 2, ki bosta tudi pomembna, ker ima zgolj še 15-odstotno podporo. In pa drugič, če vemo, da je na oblasti SD, da je tista, ki je sestavila vlado, postavila mandatarja, tista, ki ima največjo večino v parlamentu, težko sprejmeš tezo, da smo mi ta mali odločilni za to, kako bomo šle stvari naprej. In nekaj, kar smo se danes v LDS-u nedvomno strinjali, je, da česar danes absolutno ne potrebujemo, je aroganca. Je prepričanje, da drugače kot je ne more biti in da drugače kot je niti ne sme biti. Prepričanje, da se pravzaprav nimamo kaj očitati, da smo naredili vse tako, kot je treba in da je pravzaprav ta vlada edina in najboljša in posegi vanjo bi lahko pomenili politično krizo ali pa neodgovornost. Mislim, da takega razmišljanja ne potrebujemo. Dejstvo namreč, ki je znano vsakemu poprečnemu človeku, ki ga vprašate na ulici, je, da enostavno ta vlada izgublja zaupanje in da gre pravzaprav ljudem resno na živce, zato ker je ne slišijo več. To se je najbolj boleče videlo pri kampanji za pokojninsko reformo. Enostavno niso argumenti niso bili več slišni. In zato odločitev, ki je bila do danes sprejeta strani odgovornih, da se nič ne spremeni, je najslabša možna odločitev po nedeljski superklofuti, ki smo jo dobili. In v LDS smo se danes povsem strinjali, da to, kar danes pa potrebujemo, je kritična samorefleksija. Je spoznanje, da tako ne gre več naprej. Če želimo, da levosredinska opcija še živi, da se razvija in da je nek upošteven igralec na naslednjih državnih volitvah, kadarkoli že pač bojo, potem je treba nekaj spremeniti. LDS jasno sporoča, da si želi nadaljevati delo v okviru obstoječe koalicije s kolegi iz SD in Zares. In to je pravzaprav tudi edina odločitev, ki jo kot najmanjša stranka v koaliciji lahko sprejmemo samostojno in neodvisno od vseh ostalih. Stranka Svet se te odločitve več ne bo vračal. Kolikor v roku do 25. junija ne bomo prejeli takšnega predloga ali pa bomo prejeli predlog, ki bi bil popolnoma nasprotju s tem, bodo ministrice odstopile svojih položajev in stranka tudi formalno izstopila iz koalicije. Torej, omenili ste novega mandatarja, torej zahteva vaše stranke tudi nov mandatar. Pred tem bi se pridružil tukaj predsedniku republike, temeljita rekonstrukcija pomeni rekonstrukcija brez tabuja. Zdaj, a je mogoče razumeti potem te izjave izključno kot pritisk na Pahorja ali pritisk na, mislim, kaj? Jaz se gledam od nedelje naprej in se čudim. Ne? Pred sabo imam sliko Prešernovega trga tam po volitvah leta 2008 in veliko fešto, ki je organiziral ljubljanski župan gospod Janković. Ne? Po je bil nek problem s plačilom, ampak so to uredili. Pa veselje sedanjega predsednika, gospoda Tirka, pa gospoda Kučana in ostalih botrov, ne, te tranzicijske levice, kako so se veselili, kako so si lastili pravzaprav to vlado. In dejansko je brez njih ne bi bilo. In potem te izjave, ki so bile prejšnji teden, ne, kako so vsi po vrsti razglašali te referendume za ključne, kako je ta popravek pokojninskega zakona malo da ne tako usodno odločitev, kot je v plebiscit za samostojno Slovenijo, tudi to neumno smo slišali, med drugim. Ko pa je ljudstvo zavrnilo, ne, 7 proti 3 oziroma 7 pa pol proti 2 pa pol,
te referendume, pa naenkrat ni nobenega očeta več. Ne? Je samo še gospod Pahor ostal kot edini krivec. Distanciral se je ljubljanski župan, distanciral se je sedanji predsednik države, bivši je vtihnu, ne? Nič ne reče. Zdaj se distancira še Zares in LDS oziroma predsednika teh dveh strank, na koncu bo tako izpadlo, kot da je vse, kar se je dogajalo v tem mandatu, delal samo Borut Pahor, ne? Pa morda še kakšen poslanec iz socialnih demokratov. Ne? Zdaj, tako malo samo kritičnosti pa nekega, končno tudi, če hočete, ne, timskega duha, ne? Kot da je v tej koaliciji, pravzaprav ni možno najti nikjer. Ne? In to je zdaj tisto ključno, kar je treba potegniti iz teh izjav. Ne? Ja. Kako bodo ti ljudje sestavili nekaj boljšega? Ne? Če takoj, ko se stvar zalomi, ne, obtožijo enega, ostali pa si perejo roke. Ne? Saj to bi moralo biti fair, da bi nekako priznali svoj delež odgovornosti pri tem podjetju. Torej, znotraj tega ni rešitve. Ne? Zdaj iščejo neko novo lutko, ki bi jo, ne, oziroma kot je rekel gospod Pahor, nekaj novega klukca, ki bi, kot je rekla Kresalova, rešil to levo-sredinsko opcijo, ampak to bo za državo predrago, ne, če se grejo še en tak poskus. Oni so takrat, ko so sestavili to vlado, po volitvah leta 2008, kaj so dejali? Ne? Da je to sanska ekipa, da je to najboljše, kar premore ta vladna koalicija. Kje bodo zdaj dobili kaj boljšega? Vse, kar bo slabše. Jaz dvomim, da imajo kakšno boljšo rešitev, kot je v tem trenutku gospod Pahor. Pa to ni on problem, ni problem predsednik vlade. Tukaj je problem celotno opcije in to, da enostavno ni koncepta, ne, kot si ti rekel. Sej, ta izjava po na včerajšnji tiskovni konferenci na vprašanje, kaj bodo pa zdaj naredili, ko je rekel predsednik vlade, ja, morda bomo šli z interventnim zakonom, morda bomo šli z rebalansom, morda bomo šli celo z obojim. Ne. To spominja na tisto zgodbo gospoda Miličinskega obutala. Ne. Tam so približno tako govorili. Stvar se je podrla. No. In preden se začne na novo graditi, mora tukaj suveren v tej Sloveniji, to pa so ljudje s svojim volilnim glasom, pa svoje povedati. In zaključil bi z nekim apelom, če nas del tega volilnega telesa posluša, kakorkoli se bo glasovalo, naj se glasuje jasno. Ne? Tisti, ki bo reševal to situacijo, ne, ki se je zdaj nabrala, mora imeti trden mandat. Ne? Kdorkoli bo, mora biti ta odgovornost jasna. Ne sme biti neki takšnega, kot je bilo recimo v našem mandatu, ne, ko smo komaj sestavili neko koalicijo, ali pa kot je zdaj v tem mandatu, ko tudi najmanjša stranka, kot je LDS, lahko v bistvu povzroči vladno krizo, ima enako težo kot tisti, ko je dobil 30% na volitvah. Ne. Ta odločitev mora biti jasna, katerakoli smer bo že šla, Slovenija si ne more privoščiti še 4 leta takšnega eksperimenta. Zdaj, samo še eno, je več prijav za besedo, ampak tule moram vas vprašati. Gospod Bučar pravi, ne, bistvo, da je šlo samo za boj za oblast, da vam ni šlo za pokojninsko reformo, ampak za oblast in dost kritik tudi strani nekdanjega predsednika Milana Kučana je bilo, da pač tej vladi ni bilo omogočeno, da vlada zaradi referendumov, zaradi drugih zadev in da je to kriva SDS, pravzaprav, ki ni dala priložnosti. Jaz bom na to odgovoril z člankom, ki sem ga napisal za tribuno leta 1988, ko sem predstavil tisti program za novo mladinsko organizacijo. In ko sem napisal, na očitke, da se borimo za oblast, odgovarjamo da. Pa se v demokraciji je to povsem legitimno, tako stranke se morajo boriti za naklonjenost volivcev in na podlagi tega se oblikuje, ne, večina, ki predstavlja upravljalca države. Torej, je to smešen očitek. To smo mi poslušali v enopartijskem sistemu in nekateri se očitno teh, ne, navad ali pa etiket oziroma navade etiketiranja še niso znebili. Ne. Pa bi lahko isto očitali tudi vladi, kaj. Ona je tudi predlagala zakon o zapiranju arhivov zato, da zaščiti
nekoga, ki je na oblasti. Ne. Tukaj bi bil ta očitek celo umesen. Ne. Ampak jaz bi razumel, da je to del kampanje, da pa nekdo po tem, ko ljudje 70 proti 30, ne, odločijo neki stvari, da gre s tako oceno. No, to je, dobro. Bom rekel, malo tako no, zaprašeno. Okay. Gospod Peterle, izvolite, prvo naprej. Zgodba je zelo napačno zastavljena. Ne? In bom začel z načelnim stališčem do vprašanja oblasti. Zgleda pri nas tako, da je oblast sama sebi namen. In to je nekaj najhujšega, kar se lahko neki naciji zgodi. Ne? In to, kar zdaj le delajo, je samo poskušati scediti, kar se še da iz te zgodbe in jo na tako ali drugače potegniti. Jaz se pa sprašujem, kakšna bo na koncu cena in kdo jo bo plačal, oziroma vem, kdo jo bo plačal. Ne? In naslednji mandat nobenemu politiku ne bodo ploskali. Po mojem mene 4 leta ne bo noben doživel kakšnega aplavza. Mi smo pred 20 leti oziroma 16 leti v 2 letih spravili voz iz blata in leta 1993 se je začela 3-odstotna gospodarska rast. 2 leti smo garali, sadili in zalivali, potem so želi drugi, ampak smo naredili, kot sem rekel, tisto, kar je treba. Prelek sem poslušal gospod Kresalov in gospoda Golobiča. Torej, jaz ne morem verjeti, da je možno toliko leporečja in tako malo dejanj. Ta zgodba z referendumi je samo na radikalen način in najbolj jasen način pokazala, da 3 leta zadeve že ne gredo. To ni zdaj samo ena zgodba. 3 leta se ne premaknemo oziroma smo šli navzdol. Številke, ki so bile prej povedane v Nemčiji, lahko bi rekli še kaj v Poljski ali Švedski in še kakšni državi so za nas zaskrbljujoče, torej eni v istih, namreč, ker se izgovarjajo, da je kriza, ne, ampak v isti Evropski zvezi so eni znali rešiti probleme, so šli v reforme ta prav čas, ne, in to je, bom še enkrat rekel, bistvena razlika med časom, ki smo ga živeli pred 20 leti in tem časom. Takrat smo v izredno težkih okoliščinah in ob, bi rekel, zunanjem sovražniku, nenaklonjeni svetovni javnosti, opravile pohvalno spremembo. Ne? Danes, oziroma ta čas, ta mandat, ta enobarvna vlada, v kateri so več ali manj bivši mlajši komunisti, ni bila sposobna nobene resne spremembe. Ne? In na tem se je treba zamisliti. In jaz se z Bučarjem strinjam glede spremembe paradigme in mislim, da je to tisto ta glavno. Ne? In treba se izmeti ne samo kaj, tudi kako bomo delali. Dobro. Zdaj, če malo... Prostite, še nekaj, ja, izvolite. sem pozabil. Lejte, zgodba je v tem smislu napačna, da ukvarjamo se s tem, kako se bo rešila neka opcija, ne ukvarjamo pa se s tem, kako se bo rešila Slovenija. Prvo vprašanje je danes preživetje Slovenije. Jaz ne govorim katastrofalnimi občutki, ampak to, kar se dogaja, vodi v katastrofo oziroma je že del katastrofe in preživetje Slovenije je prva stvar. In naj prevzame oblast opcija, ki bo prišla z verodostojnimi rešitvami in še en poudarek bi dal. Ko sem poslušal 2 predstavnika vlade, ne, sem se spomnil na geslo, ki ga širijo od Lendave do Nove Gorice, od enih Jesenic pa do drugih Jesenic, da so vsi enaki. Ne. Jaz ostro, odločno zavračam to propagando. Ne leta 90, ne danes nismo vsi enaki. Torej, jaz bi se težko primerjal s tem, kar sem slišal zdajle. Ne. Torej, niso vsi enaki in če bi 90. leta bili vsi enaki, ne bi naredili tega, kar smo naredili. In se bo tudi na teh volitvah, kadar že bodo, pokazali, da smo precej različni. Zdaj, gospod Bavčar, danes so te, če gremo na te ekonomske aplikacije, ne, recimo bonitetna hiša Standard & Poor je bonitetno oceno za dolgoročni oziroma kratkoročni dolg Slovenije ohranila pri oceni AA oziroma 1-1+, Dun & Bradstreet pa je uvršča med države z nizkim tveganjem še naprej, čeprav opaža, da slovensko prepričanje, da bi vlada morala odstopiti, meni, da se bo nova vlada z istimi težavami srečala, deloma, da edina prednost te nove vlade bi bila, da bi lažje uveljavljala potrebne reforme kot trenutna, ki je izgubila zaupanje javnosti. Ne? To je vsaka ekipa, ki se bo soočila s tem sedanjem situacijo, bo morala imeti jasen mandat. Ta mandat lahko dobi samo na volitvah. Ta mandat bo potrebovala za celotno obdobje
kar pomeni, da potrebuje 4 leta, da gre z eno jasno politiko, z eno, bom rekel, vehemenco ali pa bom rekel z nekim prepričanjem in programom, ki ga vsaka stranka na volitvah lahko potrdi v spremembe, ki so nujne. Govorjenje, kot sem ga pravkar slišal v strani gospe Kresalove, češ, vlada je slaba, koalicija je dobra, ne bo rešilo te situacije. In bom rekel, koalicija ali pa politična opcija, ki bo dobila mandat na volitvah, se bo morala teh rezultatov zelo, zelo hitro lotiti. To, kar je evidentno v tem slovenskem primeru, je, da v resnici ta politična sprememba pravzaprav šele omogoča, da se postavijo prava vprašanja. Mislim, da je Slovenija v preteklosti bila ujeta na eni strani v to svetovno krizo, ki so jo domače politične sile vladajoče opcije predstavile zgolj kot vprašanje napačnih menedžerskih odločitev, medtem ko se moramo soočiti, po mojem mnenju, z neko daljšim obdobjem, v katerem pravzaprav v Sloveniji ni nastala nek svobodnejši ekonomski prostor neke ekonomske iniciative, ki bi omogočil nastanek novih podjetij. Ni problem v tem, da podjetja propadajo. To se dogaja po celem svetu. Problem je v tem, da ne nastajajo nova podjetja. Problem je v tem, da se vsaka gospodarska iniciativa motri stališča, kdo bo pa, bom rekel, politično obvladoval nekatere ključne sisteme. Pri nas na finančnem področju praktično se ni od Demosa, ki je bil zelo brez zob, bom rekel, v tem delu, ko se je lotil te gospodarske reforme, niti ni imel, bom rekel, neke možnosti, da bi v teh 2 letih zapopadil ta finančni sektor, recimo bančni sektor, se ni nič zgodilo. Mi se danes govorimo o 2-3 ključnih največjih bankah, ki so v državni lasti. Tam se danes prepirajo celo znotraj koalicije, kdo bo imel večjo moč v tem. To, kar se dogaja na ravni med Kadom, Sodom, tem AUKN-jem, finančnim ministrom Križaničem, Gasparjem, pravzaprav kaže na to, da se pravzaprav prerazpodeljuje neka politična moč in se ne govori o pravih reformah, ki jih je treba izvesti. Danes zopet naenkrat čarobno ustaja iz pepela minister Gaspari kot nek rešitelj, človek, ki je tudi v vladah skupaj z menoj in tudi sam prevzemam del odgovornosti za leta, ko sem bil tam, seveda, čeprav se nisem s tem ukvarjal, vsaj delno, za približevanje Evropske unije, pa zapravo kreiral ta finančni sistem. Moj prijatelj Bojan Korsika je napisal en odličen članek, ki je pokazal, kako je pravzaprav ta ujetost tega slovenskega ekonomskega, političnega prostora, tega establishmenta pravzaprav nikoli ni zmogla moči, da bi odprla prostor te gospodarske iniciativi. In to je po mojem problem. Ta politika, tudi s tem, ko se evidentno kaže, da želi stranka, ki očitno teče zadnji krog, še bom rekel, v tem zadnjem krogu ga podaljšati do konca tega mandata in na nek način monetizirati nekatere svoje interese v tej politiki, ali pa bom rekel v LDS, ki prav tako, bom rekel, soočena z resno politično krizo in se ji utegne zgoditi, če bi bile predčasne volitve, da bi bil njen rezultat bistveno manjši, kot ga ima zdaj. Pravijo, da zdaj Kresalova dobiva na račun SDA in za resno. Torej lahko pravijo karkoli, ampak bom rekel, pred njo so zgodbe, ki niso končane, o katerih beremo in tako naprej. In bom rekel, z tega vidika se mi zdi odločitev SD-ja, da bi šel na predčasne volitve, v resnici edino prava odločitev. Stališča Slovenije, stališča slovenskega gospodarstva potrebujemo res in novo postavljanje prioritet in, bom rekel, nov mandat ekipe, ki se lahko loti teh nujnih reform. Zdaj, še eno vprašanje, ki se je pojavljalo, ne, zdaj, precej se krivi prejšnjo vlado, ne, gospoda predsednika prejšnje vlade Janeza Janšo, da je prodal pivovarno Laško, da je vam dal Istrabenz in da bo to zdaj vse skupaj razprodano za male denarje in da se prodaja tudi, da se bo vse razprodalo zaradi tega, da je to posledica prejšnje, da je ta gospodarska kriza precej posledica prejšnje vlade.
Istrabenza mi ni prodal, niti dal Janez Janša. Istrabenz je podjetje, ki je zaradi enega posla nakupa Petrola doživelo velik ob padcu vrednosti papirja, doživelo velik finančni šok, 200-milijonsko izgubo, ki je bila približno enaka, kot je bila izguba Petrola, ki je šel v kontra nakup Istrabenza. Kredite, ki jih je Istrabenz dobival, ne jaz, nikoli nisem imel kreditov za prevzem Istrabenza, v nasprotju s tem, kar se mi očita, je Istrabenz sposoben vračati, seveda tudi s tem, da prodaja del svojega premoženja. Mislim, da je to napačna ocena, mislim, da je prav eden od ministrov prejšnje vlade, ki je sicer, kot vidim, še kar popularen, še vedno lahovnik svojim slovitim zakoni, s katerim je pravzaprav konsterniral bančni sistem in namesto, da bi ga saniral, v bistvu šel samo v prepovedovanje reševanja nekaterih zgodb, pravzaprav pripeljal do tega, da so danes te banke še vedno niso sanirane, še vedno se ne soočajo s pravimi vprašanji. So lastniki, vedno je veljalo, da namesto, da bi se posvetili temu, kaj bomo počeli, kaj bomo delali, ali bomo reševali tista prava podjetja, ne oziraje se na to, kdo je njihov lastnik, ampak ki omogočajo neko prosperiteto Sloveniji, se je šlo, bom rekel, na točno tista vprašanja, o katerih sem govoril prej. Da je za to politiko bistveno, kdo je lastnik, da se umešava v to, da aktivno dela na tem, da poriva zadeve v določeno lastništvo, da, bom rekel, si pravzaprav želi ves čas skozi, bom rekel, neizvajanje ključnih reform, bedet z državnim lastništvom nad določenimi ključnimi segmenti slovenskega gospodarstva. In to je, po mojem mnenju, tudi tista motiv, ki to politiko drži pri tej oblasti in poskuša na vse načine to svojo oblast, kljub temu, da je izgubila zaupanje, podaljšati do konca. Zdaj, gospod Rupel se je javil že prej. Zdaj, ene ocene iz tujine so dost bolj OECD-a, da mora recimo Slovenija še bolj drastično reformo in pa tudi zanimivo se mi zdi to, da ta 24. oziroma 25. ne, 24. mislim, da je vrh Evropske unije in takrat, do takrat se po besedah gospoda Pahorja v Mariboru, da more do takrat zdržati zaradi tega, ker pač bi padle bonitetne ocene Slovenije, če bi recimo odstopil ali če bi do zdaj prišlo do padca vlade ali pa do vladne krize. No, jaz mislim, da to ni tako, prvič ni prepričljivo, drugič pa ni tako važno. Ko sem zdaj poslušal to razpravo, mislim, da je važno spomniti na nekaj, na kar smo pozabili. Sploh se mi zdi, da v Sloveniji zelo hitro pozabljamo, kaj je bilo in kaj kdo je počel in tako naprej. Naša vlada, pa ne govorim to zaradi nostalgije ali pa česa podobnega, je dejansko v dveh letih naredila fenomenalne stvari. Mi smo osamosvojili Slovenijo recimo, imeli smo plebiscit v pol leta, imeli smo osamosvojitev v enem letu, in mednarodno priznanje v pol leta, v manj kot šestih mesecih, je Slovenija dobila mednarodno priznanje. Skratka je postala neka država na svetovnem prizorišču. Skratka, velikanski rezultati v relativno kratkem času. Seveda, zaradi tega, ker smo vedeli, za kaj gre. In ker smo tudi znali, da tako rečem, prisluhniti zgodovinskemu trenutku, tistemu oknu priložnosti, ki se je takrat odprlo. Zdaj, mi imamo tole vlado tri leta, ne? Skor. In dejansko rezultatov ni. Jaz mislim, da je bilo marsikaj pokvarjeno. Ne? In ta očitek, češ, da ne vem, da gre zadnjo poziciji za oblast, ta očitek je itak brez veze. Ne? Ampak v resnici gre pa tem ljudem samo za oblast in ne za drugega, za noben program, za nobeno stvar, za nobeno rešitev, za nič nacionalnega. Mi ne zahtevamo oblast, mi zahtevamo volitve, ker je situacija takšna. No, ampak spomnite se, ko je šlo za arbitražni sporazum. Takrat je ta vladajoča ekipa govorila o triju Alzheimer, ne vem, če se spomnite tega. Bučar, Hribar, Pahor, Boris Pahor. Je bil trio Alzheimer, skratka trije bedaki. Ne? Potem se nenadoma pred to pokojninsko reformo nekdo spomni in pokliče Bučara, ki govori neke nejasnosti v zvezi s to pokojninsko reformo, ampak bolj v prid oblasti oziroma tej kompaniji kot pa ne. Ne? Potem se nekdo spomni sveta modrecev in tako naprej.
kar naprej neki človeka lahko uporabljaš za katerikoli namen, ne glede na njegovo prepričanje, ne glede na to, kar on pomeni in tako naprej. To je tista prava, da tako rečem, ničvredna politika. Ne? In zdaj, gospa Kresalova, kaj je rekla? Tako ne more več naprej. Naslednji stavek je pa bil, mi ustrajamo v kombinaciji s Pahorjem oziroma s SD in Zaresom. Sedanjo koalicijo. Je pa vse tako naprej. Kot ja, torej, jaz pa ne razumem, to je takšno protistoje, da je neverjetno. Ne? In pa nikome no, ništa, kot bi rekel. Samo še. Nekaj izmanjkalo logike, mislim, je neka logika. Zdaj, gospod Janša, konstruktivna nezaupnica, ne? V bistvu to tudi gospod Pahor stalno ponavlja. Ne? Če kdo misli, da je boljši oziroma ne pride s konstruktivno nezaupnico, ne, bistvo, ne, mislim, takrat leta 92 je bila konstruktivna, mislim, da nezaupnica takrat je izglasovana. Ne. No, sej, danes se je našel kandidat, ki bo predlagal, to je gospod Golobič, ne, on je celo postal ultimat socialnim demokratom, da do 25. junija pač pridejo z novim predlogom, drugače bo verjetno on prišel, ne, oziroma bo stranka zapustila koalicijo in tudi manjšinska vlada pol ne bo več opcija. Se pravi, bodo v skladu s to paradigmo temeljite rekonstrukcije, se pravi, ljudem pokazati nekaj novega zato, da se nič ne spremeni v bistvu. Uporabili ta inštrument, ne, ker se drugače te rekonstrukcije ne da narediti. Ne. Vendar tega ne bo predlagala opozicija. Če bi mi imeli moč, ne, da izvolimo novega mandatarja, potem ne bi bili opozicija, ne, ne bi bili manjšina, bi bili večina, bi stvari drugačne, tega kaosa ne bi bilo. Ne. Jaz sem vodil koalicijo, ki je zdržala od prvega do zadnjega dne, ne. Edina koalicija v tej državi, v edinem mandatu, ne, kjer, ki ni razpadla, kljub temu, da je težka in kljub temu, da za naslednji mandat takšna koalicija ne bi zdržala, ne, ker te stranka s petimi poslanci lahko izsiljuje in ima na koncu isto moč pri odločanju kot stranka s 30 poslanci. To je anomalija našega izkrivljenega proporcionalnega volilnega sistema. Zaradi tega je treba voliti jasno, če ljudje hočejo, da se bomo izkopali iz te krize, ki ni samo ekonomska. Ampak jaz predlagam, da te zadeje, ki niso realne, damo dol z mize, da ne diskutiramo o tem. Jasno je, da mi ne bomo predlagali te situaciji konstruktivne nezaupnice, ker zakaj bi pomagali gospodu Golobiču tukaj pri njegovi igri. Ne? Menjava vlade znotraj iste sestave parlamenta in znotraj iste večine, ki je pač takšna, kot so je dale prejšnje volitve, ni rešitev. Ne? To je problem. Možeš ti problem rešiti tako, da ga rešuje z novim problemom. To ne gre. Ne? Zato so predčasne volitve niso zahteva po oblasti. Predčasne volitve so zahteva v tem trenutku po vzpostavitvi normalnega stanja, ko bo lahko Slovenija napredovala. Se je prava sramota, da država, ki je pravzaprav 17 let kontinuirano rasla, ne? Govorimo o časih, ne, dajmo se vlade. Takrat, ko je Lojze Peterle postal predsednik vlade maja 1990, je bila Slovenija, če smo vzeli samo podatke za Slovenijo kot del Jugoslavije, nekje na 40% povprečja Evropske unije. Konec leta 2008 smo prišli na 92%. Italija je bila na 100% takrat. Leta 1990 je bila Italija za Slovenijo zahodni paradiž. Preko 20 letih je Slovenija to ujela. To je bilo v življenju, bom rekel, v tretjini življenja neke aktivnega življenja neke generacije. To ni noben sanjal pred 20 leti, da je to možno. Skratka, dokazali smo, da zmoremo. In Slovenija ima potencijale, da se razvije bistveno hitreje od poprečja Evropske unije. To, da se ne razvijamo, je naš problem. Ne, in če ne bi, če ne bi... Da gre za strukturne zadeve, ki so se vlekle vseh 20 let in da niso bile rešene. Bistvo, tisti, ki pravi, da smo mi krivi, ne, naj pogleda, kako je bil naš dolg, pa kakšen je bil proračun, pa proračunski primanjkljaj tekom našega mandata, pa tudi že prej, ne, in kakšen je zdaj. Naj pogleda, koliko časa je rabila Nemčija, da je prišla iz krize, ali pa končno Latvija. Ne. Latvija je bila udarjena s krizo bistveno bolj kot Slovenija. Mislim, da je padla 2,9 za 14%. Ne, danes raste hitreje, ker so sprejeli prave ukrepe. Če Slovenija ne bi bila v veliki meri izvozno gospodarstvo, potem bi bila še v bistveno večji krizi. Ne. To, kar se je pri nas pobralo,
se je pobralo zaradi ukrepov, ki so jih sprejele vlade v Nemčiji, Franciji, Avstriji, na Nizozemskem, se pravi v tistih državah, kamor naše izvozno gospodarstvo izvaža. Ampak kljub temu, da je izvoz skokovito narastel, kljub temu, da tam zaposlujejo, ne, nam brezposelnost stagnira oziroma celo raste na letni ravni in to za 12%. Hrati je pa gospodarska rast 0,3%. 12-krat manjša kot v Litvi, recimo. In bistveno manjša od povprečja Evropske unije, čeprav je to povprečje pravzaprav nad nami. Če bo šlo tako naprej, mi gremo nazaj proti 40%, ne proti 100% Evropske unije. Ne. To je ključen problem, ki ga ljudje ne razumejo, ker je tukaj za milijarde, ko govorimo o teh makro številkah. Ampak zdaj prihaja čas, ko se bo to prelilo v plače, v številke na položnicah, v pomankanje denarja, v izgubo delovnih mest, oziroma se to že dogaja. Ne, se to že dogaja. Sej, ne, v celih verigah ni denarja. Ljudje naredijo nekaj, ne dobijo plačano, podjetje naredijo, ne dobijo plačano, imajo podpisano pismo o nameri, ne morejo podpisati pogodbe, ker ni bančne garancije. Ne, zato ni kriva prejšnja vlada, ne, zato tudi ni kriva prihodna vlada, zato so krivi tisti, ki niso na začetku te krize porihtali slovenskega bančnega sistema. Ne. Mi smo predlagali slabo banko, da bi se očistilo te portfelje, še posebej državnih bank, in da bi to začelo normalno funkcionirati. Tudi večina ekonomistov je to predlagala. Ne. Nič se ni zgodilo, ne. Samo dokapitalizacije 250 milijonov, pa še enkrat 250 milijonov za Novo Ljubljansko banko, oni pa to razdelijo preko regresov in teh nagrad za upravo na mesto, da bi šli v servis gospodarstva, kar je nujno potrebno. Ne. To ni kriva prejšnja vlada, ni kriva gospodarska kriza. Oziroma prejšnje vlade. Bo takoj več prijav za besedo, ampak predlagam, da pogledamo glase pa nadaljujemo. Ponovno pozdravljam, vdaj vroči stol. Mislim, da se je gospod Peterle prijavil za besedo. Zdaj, glede na to, da smo pač v zadnji tretjini, ne, kaj lahko pravzaprav, oziroma kaj bi morala nova vlada po vašem ponuditi, mislim, kaj bi morala nova opcija, nova paradigma, o kateri vi govorite, ponuditi v bistvu v Sloveniji v tem trenutku? Bom začel namenoma z odnosom do državne lastnine. In želim dati še eno primerjavo med tistim in sedanjim časom. Takrat, se spominjam, so direktori hodili na vrata predsednika vlade, da se je kljuka topila od njihovih rok. Vsi so želeli pomoč države. Ne? To je v socializmu prva ideja. Ne? Pošiljali so robo na jug, nazaj ni bilo nobenih plačil. Ne? Zdaj se dogaja nekaj drugega, ob tem, da kar nekaj starih jugoslovanskih konceptov deluje v Sloveniji, ne? Se dogaja nekaj drugega, da država slabo plasira oziroma slabo uveljavlja interese državnih podjetij na jugu. Če sem jaz prav sešteval, je nekaj 100 milijonov evrov bilo zapravljeno na jugu s slabimi plasmaji v različnih sektorjih. Ne bom zdaj našteval podjetij, ker mi je dobesedno nerodno in bi mi še kdo rekel, da znižujem zaupanje v pomembne naslove. Ne. Ampak dejstvo je, da je v teh letih država izredno slabo gospodarila svojim lastnim imetjem. In dejstvo, da imamo mi še vedno enega od največjih deležev državne lastnine, za nas tudi ni najboljše. Torej, naravno zdaj k vašemu vprašanju. Jaz mislim, da je treba resnično uveljaviti socialno-tržno ekonomijo in pravno državo. To dvoje. Ko bo to dvoje delovalo, bo zelo drugače. V tej deželi poslušam še vedno ljudi, ki pravijo, ko pridem do neke stopnje, ne morem naprej, ne? Če na nek način ne kolaboriram, če temu tako rečem. Ne? So naslovi, kamor je treba iti, da ti odobrijo določene zadeve, recimo finance. Ne? Od nekje naprej brez tega ne moreš. Ne. Jaz bi si želel resnično svobodnega gospodarstva, socialno občutljivost in korektivi, kot jih je uvedla Evropska zveza, da ne rečem avtori tega koncepta, nekoč krščanski demokrati. Ne. In stvar je
Torej, to je ključno za spremembo paradigme. Ne? Da vsi lahko, če imaš podjetniško idejo, kot je prej gospod Bavčar tudi rekel, da boš ti imel enake možnosti, da jo uveljaviš, ne? Da se ti ne bo dogajalo kot številnim, ki zapuščajo to državo. Zadnji tak nesrečen primer zame je Ivo Boscarol, ki bo 200 delovnih mest odpiral v sosednji Italiji, ker je bila država prepočasna, da bi naredila tisto, kar bi bilo treba v tem primeru za njega. Jaz v Bruslju srečujem mlade ljudi, podjetnike in intelektualce, ki zapuščajo Slovenijo. Tega takrat, ko je šlo, zares ni bilo. Takrat so Slovenci prihajali domov, da bi pomagali naši državi. Danes, ne vem, če kdo to statistiko sploh lahko spravi skupaj, ampak jaz poznam ljudi, ki odhajajo v Novo Zelandijo, v Avstralijo, v Ameriko. Ne? Pravijo, želim si normalnih pogojev. Ne? Se pravi, da je tukaj težko poslovati. Ne? Ali pa primerljivo težje. Ne? In pravna država je, delovanje pravne države je pa druga zadeva. Oboje to ne deluje. Jaz trdim, da imamo še dogovorno ekonomijo in prav tisto, ta pravo, ko se pač eni zmenijo, eni gre gor, eni gre dol, ni socialno-tržne ekonomije. Ne? Tega mi pač nismo uspeli uveljaviti v 2 letih in tudi nobeni kasnejši vladi to ni uspelo, kljub temu, da smo imeli tudi te takvane mešane vlade oziroma kohabitacijo. Torej, povzamem, pravna država in socialna tržna ekonomija. Gospod Bavčar, zdaj, vi ste govorili o teh deležih, ne, bistvo v državnih podjetjih, ne, ki se bojo prodajali, ne, bistvo, to je od Mercatorja, ki pač išče kupca do teh zgodb z Agrokorjem, potem prodale so se nektere bi rekel, svetinje, ne, kot je druga Kolinska, ne, po vas, ne, v bistvu, ne. In to bo očitno bo to eno, je eno ključnih vprašanj v tem trenutku še vedno, kar drži verjetno to koalicijo skupaj, ne, mislim, to v bistvu. Ne, to koalicijo ne držijo skupaj te stvari. To je poraskanje, ne. Jaz mislim, da je to nekaj, kar je, o čem sem prej govoril, kar je en temelji sporov znotraj te koalicije. Jaz ne bi šel zdaj, ne bi, bom rekel, tega pogovora porabil za to, da bi razložil zgodbo Istrabenza, čeprav se o tem tudi lahko kdaj pogovarjam, ampak moje mnenje je, da potrebuje ekipa, ki bo se lotila reševanja sedanjih gospodarskih problemov, resnično mandat. Kajti stvari so, veliko stvari je za urediti v Sloveniji. Naš celoten sistem je prenormiran. Pri nas ni deregulacije. Pri nas ni svobodne iniciative tudi na področjih, kjer ne potrebujemo administracije, ker bi lahko država oziroma se bi lahko gospodarstvo samo reguliralo preko zbornic, preko različnih drugih načinov, bom rekel, upravljanja. Pri nas je en ključnih problemov, ki ga jaz čutim, šolski sistem, izobraževalni sistem. Mislim, da naše univerze, naš šolski sistem ne izobražuje naših ljudi za to, s čimer je Slovenija in Evropa danes soočena. Mislim, da imamo v Sloveniji razen gozdov pravzaprav samo še ljudi in da na tem področju delamo premalo. Da tu ljudje, ki prihajajo iz našega šolskega sistema, niso kos nalogam. Jaz sem vodil nekaj časa na Primorski univerzi eno inštitucijo, ki se je ukvarjala prav s tem, z nekim dialogom med podjetji in univerzo in sem videl, kako težko je odpirati vrata novemu znanju in kako nemogoče je, kljub temu, da sem sodeloval v neki srednjeevropski pobudi srednjeevropskih univerz in sem videl velike možnosti za sodelovanje na tem izobraževalnem področju, kako težko je pravzaprav prinašati novo znanje, kako je bistveno lažje priti iz ene Mariborske univerze in, bom rekel, se upravičujem s to besedo, štancati menedžerje v velikih količinah samo zato, da imajo diplomo. Število diplomantov raste, kvaliteta znanja pa pada. In jaz mislim, da vse to so stvari, ki jih, s katerimi se bo morala soočiti ena nova vlada. In to prav gotovo ni ekipa, ki pride pred mikrofon in reče, naša vlada je slaba, koalicija je pa dobra. Zdaj ste, mislim, če se malo pošalim, ste nastopili kot bodoči minister za šolstvo ali pa za razvoj. Ne, pogledajte, ne, v resnici se mi zdi, da je potrebno pogledati
da je treba pogledati resnično, kaj se dogaja v tem izobraževalnem sistemu, kajti mi v resnici lahko investiramo v nekaj dolgoročnega samo na ta način, da bomo investirali ljudi. To, kar pravi Lojze, je res. Tudi jaz srečujem ljudi, ki odhajajo. Jaz srečujem ljudi, ki se vračajo iz tujih izobraževalnih sistemov in se sprašujejo, kaj so se tukaj učili. Kaj pa kapital, ki... To seveda posledično seveda odganja tudi kapital. In ni slučajno, čeprav je katastrofalno, da seveda odhajajo podjetja v tujino. Zdaj, gospod Janša, mislim, zdaj, če se vrnemo k tem nekim potezam, ki jih bo pač kakršnakoli vlada že bo ali bo izvoljena na volitvah ali se bo oblikovala iz te koalicije, pravi, da se bo pač zaradi tega, zaradi padca pokojninske reforme, da se bo to rezultiralo v višjih davkih, nižji, kar pomeni nižji rast, dodatno zadrževanje, ki si ga sicer Slovenija lahko še privošči, vendar bi to povzročilo večanje deficita. Ne? Zdaj mi sicer nismo v poziciji, kot je recimo, ne vem, Portugalska ali pa Grčija, imamo še vedno, mislim, pod 40% zadolženost v smislu. Jaz mislim, da je nimamo. Ne? Začeli smo, zdaj, mi smo mandat leta 2004 začeli z 27-28 odstotnim dolgom v bruto domačem proizvodu, ne, državnim dolgom. Mandat smo končali z 22,3 odstotki. Zdaj pa 38. Smo to znižali. Zdaj pa je po moje že 40 in do konca leta bo blizu 50 in če bo ta koalicija vladala še naslednje leto, bomo prišli do... Preko do konca, daj. Ne, to ne, gre pa dol gor približno tam, ne vem, 60-70 evrov na sekundo, ne. Jo, začunajte, koliko je sekund in boste videli, zdaj, v Ameriki kako smo pridelali. Se vidi vsako sekundo. Ja, se na naši spletni strani tudi ta števc in vedno, ko otvorim našo spletno stran, ne, sem slabe volje, ne, kjer šteje kopičenje težav, ne, ki bo treba nekoč reševati. Ne. To, da mi v tem času na nek način ne, kupujemo, ne bom rekel niti več socialni mir, ampak oblast, ne, da ta koalicija kupuje oblast zaradi različnih interesov na račun prihodnosti, ne, je katastrofalno. Ne. To je katastrofalno. In, če bo ta stvar trajala do 60%, ne, ko se država ne sme več zadolževati v skladu s paktom, Evropskim paktom stabilnosti in rasti, potem to pomeni več stvari hkrati. Ne. Se pravi, takrat se te težave skoncentrirajo v eni točki. Ne. Ni kapitala, da bi še naprej financiral vse tisto, kar je zdaj pripeto na proračun, kar pomeni res takoj za 20% oziroma za toliko, kolikor zdaj več porabijo kot zbero in to je 20 in več odstotkov na leto ali pa na mesec ali pa na dan, potem to pomeni bistveno manjši proračun za vse domače porabe, ker moraš plačevati obresti. Plačevati dolgove. Mi smo imeli v proračunu leta 2008 manj kot 200 milijonov evrov za obresti na leto. Naslednje leto, če bo trend takšen, oziroma leta 2013, če bo trend naprej takšen, kot je zdaj, bo to milijarda. Ne? To je desetina sedanjega proračuna samo za obresti, brez glavnic. To pomeni potem še za 10% manj denarja za vse, kar se financira z proračuna. Ne? In ker to pomeni, da bo tudi manj domačih investicij iz tega naslova, ne, tudi ne bo teh domačih stimulatorjev za rast tiste ekonomije, ki je odvisna od domače porabe in od domačih investicij. In to pomeni udarec na javne finance oziroma na tisto, kar zberemo za skupne potrebe v višini 40% tega, kar danes porabimo. Takega šoka, jaz mislim, da Slovenija ni doživela niti v 80-ih letih, ko so bile te znane jugoslovanske krize. Ne? Niti ob osamosvojitvi, ko smo izgubili trge bivših jugoslovanskih republik, ker smo to amortizirali. Pod 20-imi leti. Jaz mislim, da se zelo malo ljudi zaveda, ne? Kaj pomeni to, ne? Ko pretvoriš te procente in makroštevilke v
v dejansko stanje. Ne. Mislim pa, da se tisti, ki peljejo Slovenijo v to smer, tega sploh ne zavedajo. Ne. Ker nisem slišal v zadnjih dneh, morda z izjemo nekih stavkov ministra Gasparija, ne, nobene sledi zavesti, kam to vodi. In moram reči, da tudi mainstream slovenskih medijev s časno izjemo, ne, Financ pa morda Radio Gnišče od teh medijev z večjim dosegom, tega sploh ne vzamejo v obzir. Ne. Kot da se to ne dogaja in da se da večno živet na tvoj račun. Ne. Že to, da smo eno od redkih držav v Evropi, ki ima socialistično vlado, ne. Po nedeljskih volitvah na Portugalskem je tega samo še nekaj. 6. Od 27. Ne. Kaže, da smo v... kaže, da... Dan sem prebral. kaže, da smo zelo čudnem morju. Ne. Zdaj, slišali smo predsednika države, ki je pred dnevi dejal, da se je slovenski razvojni koncept izčrpal. Ne. Zdaj, ta izjava ni v nobene zveze z realnosti, ker že nekaj let Slovenija nima nobenega razvojnega koncepta in če nekaj ni, se tudi ne more izčrpati. Ne. Izčrpal se je pa nek politični koncept, katerega bistvo je, da živi na tuj račun. Ne. Socialistične vlade običajno v času svojih mandatov državo zadolžijo, predstavljajo neke rezultate, nekatere vsaj nekaj zgradijo iz tega. Potem zaradi tega v normalnih državah, ker nimajo ravno medijskega monopola in propagandnega monopola, zgubijo volitve, pridejo liberalne in pa konservativne vlade, uredijo javne finance, seveda morajo za to zatisniti pas, potem zgubijo volitve, pridejo socialisti in spet zapravljajo. Ne. Približno tako je šla zgodovina 50 let v Evropi. Ne. Ampak nekateri so vsaj nekaj zgradili. Pri nas se za teh 7 milijard, za kar smo povečali državni dolg od leta 2008, iz 6 na 13 milijard, ni zgradilo nič. Ne. Investicijska vrednost tretje razvojne osi, to je te hitre in avtoceste od Dravograda do Hrvaške meje v Beli krajini, je bila približno milijarda evrov. V našem mandatu smo veliko teh predhodnih postopkov opravili in v tem mandatu bi se ta cesta morala začeti graditi. Že zaradi krize. Kriza je morala pospešiti to izgradnjo. Ker bi to dalo dinamiko ne samo gradbenemu sektorju, ampak tudi predelovalni industriji, zaposloval bi in tako naprej. Se ni naredilo nič, ne? Smo pa zapravili za vzdrževanje prevelikih aparatov, za kupovanje oblasti te koalicije sedem takšnih razvojnih osi v manj kot 3 letih. To je nekaj, kar se ni nikoli še doslej zgodilo na našem prostoru, v nobenem režimu. V nobenem režimu se ni tako lahkotno zapravljalo, kot se zapravlja zdaj in se je ob tem sprenevedalo, kot da je to reševanje države iz krize. Ne, socialno, mislim, reševanje socialnih problemov zaradi krize. Ja, ampak pogledajte. Ta država, se odpravičujem, zadolževanje je šlo, ker je paradoks. Ob tem, ko je padla pokojninska reforma, tudi zato, da je država lahko državnim uradnikom plačevala dodatno pokojninsko zavarovanje. Tudi zato se je zadolževala. To je približno tako kot v Grčiji, kjer je dobival mrtve, v bistvu ne vem, koliko mrtvih duš dobiva še vedno penzije. Zdaj ugotavljajo, koliko je recimo... Ne, pogledajte, leta 2008 je še naša večina v državnem zboru sprejela proračun za leto 2009. Nam so očitali po volitvah, da se nismo zavedali, da kriza prihaja. Ne? Proračun Slovenije za leto 2009, ki je bil sprejet našem mandatu, je upošteval dejstvo, da v Evropo prihaja kriza, oziroma da je del Evrope že zajela in je bil usmerjen v izravnano porabo, v izravnan proračun. Potem je prišla Pahorjeva vlada in njihov prvi ukrep v začetku leta 2009 je bil rebalans proračuna. In oni so povečali porabo za 10% v letu, kjer so se prihodki zmanjšali za 10% in je nastala 20% luknja v proračunu in to so storili tisti, ki pravijo, da so se zavedali,
krize. Ob tem so poobljubljali 1000 evrov minimalne plače in 1000 evrov poprečne pokojnine, ne, če se spomnite teh obljub na začetku, ki se jih ljudje spomnijo. Ne. Torej, ta norost je bila možno samo v Sloveniji. Ne. Nobeni drugi evropski državi, nobena vlada ni mogla tako ravnati, ker so sredstva javnega obveščanja oziroma mediji na to usmerili žaromete in se je stvar zaključila. Ne. Veliko evropskih držav v tem času je menjalo vlade, tudi znotraj istih koalicij, tudi zelo hitro po začetku mandata, no. Zato da so preprečili takšne korake. Pri nas se to ni zgodilo. Zadnja menjava je bila na Portugalskem, pa gospod Rupel, hotel sem vas vprašati, zdaj v nedeljo, ne, ko je bil ta referendum, se je že govorilo, ne, zdaj prihaja pa 50+, oziroma mađarski scenarij v Sloveniji, mislim, po referendumu. Ne. Veste, veliko tega je neko sramotenje na pamet, ne, ali pa neko, kaj se, ne rečem, neko podpihovanje neke slabe atmosfere. Ne. Tisto, ko je bil zdaj govor o tem, kaj se dogaja s Slovenijo, kaj se dogaja z nacionalnim gospodarstvom, pa politiko in tako naprej, tisto, na kar jaz pomislim ob tem, je ugled Slovenije v tujini. Ne. Ta ugled, jaz ne vem, če mi boste dali prav drugi, se je po mojih podatkih poslabšal. Mnogi ljudje iz Slovenije, povezani s sedanjo garnituro, so izvažali v tujino, namesto da bi izvažali kakšne zanimive produkte, so izvažali sramotenje opozicije in lansirali v različnih krogih, enkrat na Finskem, enkrat kje druge, kakšna je tale opozicija in tako naprej in tako naprej. Ugled, recimo, se da meriti potem, kakšna je udeležba naših ljudi v mednarodnih organizacijah. Mednarodne organizacije seveda morajo upoštevati Slovenijo do neke mere, ne zelo velik, ker je Slovenija mehna v primerjavi z drugimi državami v Evropski uniji in tako naprej. Pa vendarle, v mednarodnih organizacijah, recimo, ali pa v sistemu Evropske unije, ali pa v zunanji službi Evropske unije, Slovencev praktično ni. Ne? In to se mi zdi zelo, zelo slabo. Slovenija je bila v času predsedovanja, ne? In potem, ko je odpredsedovala konec drugi polovici leta 2008, na zelo dobri poti, da postane ena najuglednejših, je bila ena najuglednejših evropskih držav. Res, dejansko, kamorkoli si prišel, si naletel na, tako rečem, nasmejane obraze in prijazne ljudi in pohvale in priznanje in tako naprej. Kaj se dogaja s to Slovenijo zdaj? Ne? Ta Slovenija je dejansko nazadovala. Prej je bil govor o nacionalnem interesu. Ne? Nacionalni interes je pri nas na nek način bil monopol neke določene politične skupine. Ne? In kar je tista politična skupina rekla, je bil nacionalni interes. In se je reklo, ne bomo prodajali družinske srebrnine, ne bomo dovolili, da Ljubljanska banka postane last tujcev, ne bomo pustili tujcem, da se polastijo, ne vem, ali pivovarne, ali kakšne trgovine in tako naprej in tako naprej. Ne? Ampak nacionalni interes, če pomislimo, kaj to je vendarle stvar nekega nacionalnega konsenza. Nacionalni interes se gradi s konsenzom, s tem, da se vlada skupaj z opozicijo, da tako rečem, zmeni, kaj je tisto, kar je v nacionalnem interesu. In tega zadnje tri leta praktično nikjer ni. Obtožbe letijo na obe strani, da je vlada nepripravljena s opozicije. Namesto, da bi se dogovarjali o tem, kaj je za Slovenijo dobro. Da bi nadaljevali po tisti poti, ki se je izkazala kot uspešna, smo prišli v eno situacijo, za katero je začel nek kulturni boj, neko obračunavanje, zmerjanje in svinjanje in tako. Nimate prav, gospod Vodušek, obtožbe v glavnem letijo samo v eno smer, ne? Samo na eno stran. Mi smo krivi vse. Ko smo mi na vladi, smo mi vse krivi, zdaj, ko smo v opoziciji, smo vse krivi. Zdaj smo krivi, da smo destruktivna opozicija. Slovenska demokratska stranka je v tem mandatu predlagala preko 200 protikriznih ukrepov, veliko od tega v obliki zakonov, ki so bili samo za sprejet. Bistveno več, kot jih je predlagala vlada. Podprli smo vse protikrizne ukrepe, ki jih je vlada predlagala. Niti proti enemu nismo glasovali. Sami smo jih naredili več kot vlada, čeprav nimamo
aparata. Ne? In kljub temu, ampak ne, zaradi, se nas obtožuje, da referenduma, smo, v bistvu, predvsem, v bistvu, ne. Ja, referendum po kninski reformi so predlagali sindikati, ne? Sindikati, ki ne, so iste politične barve kot vladna koalicija, tako da to naj se med sabo zmeni. Takoj, ampak samo gospoda Rupla sem hotel vprašati še, a ste se tudi o tem z gospodom Kučevom pogovarjali, ko so vas posneli nekje na kavi? Ah ne, gospod Kučan je po mojem tudi opazil neke težave v Sloveniji. In je na nek način skušal, kaj sem, mogoče zbližati kakšne nasprotja. Jaz sem mu rekel, da naj neha s to vojno z orožjem. To sem mu jaz rekel in to jaz javno povem, sem rekel, s to vojno okrog orožja od Patrije naprej je treba nehati. In ti si eden od protagonistov te vojne, prosim te, da nehaš. Kar je on meni odgovoril, je rekel, ja, je rekel, vprašanje, če se to da zaustaviti. Ja, hočem reči, da si bomo čisto na jasnem, zakaj gre. Ne? Jaz si prizadevam za to, da bi vendarle se ta prostor začel normalizirati, za Božjo voljo, a je kaj narobe, če se človek pogovarja z ideološkim nasprotnikom. Lepo vas prosim. Se strinjam, ampak zdaj druga, mislim, gospod Kučan pa pravi, da druga stran pa tudi nas kopare od vele izdaje do vele izdaje, recimo knjiga, ne, gospod Bavčar. To, da se mi ukvarjamo s temi vprašanji, je posledica ene velike zmote, da smo leta 90 na nekih volitvah premagali eno stranko in ne, da smo pravzaprav zamenjali nek sistem. Nam se šele zdaj pravzaprav kažejo vse konsekvence tega. Vse to, kar se dogaja. Vi ste mislili takrat, da gre za normalno zamenjavo oblasti? Mi nismo tega mislili, sem tako izpadel. To je dejansko tako izpadel. Mi nismo imeli časa se ukvarjati z tematizacijo te velike razlike in tega velikega preloma, do katerega je prišlo. Za razliko od nekaterih drugih držav. Ne? Tukaj je seveda briljantnost tvojega sogovornika bila v tem, da je v bistvu na nek način naredil en sestop iz oblasti in je tako zgledalo, kot da se je vse... In ostavno oblasti, ja. Sej. Zgledalo tako, kot da se je to dejansko zgodilo, v resnici se pa to ni zgodilo. In Demos je občutil to zelo natančno. Pazite, jaz 6 mesecev nisem dobil šefa varnostno-informativne službe, ki je nasledila SDV. Mi finančno, Demos, nikoli ni zasedil, bom rekel, teh ključnih punktov v medijsko. Praktično se te lomi niso zgodili. To danes odkrivamo neko zgodovino in se nam zdi, da to ni naša zgodovina. Berte o Merzo o Kocbeku, berte o Merzo o Velikovcu in o Toplišku in se vam zdi, da to ni ta država, v kateri smo živeli. In to očitati, da se zdaj to dogaja, mislim, po Merzi je nekdo poslal SMS, ukradli so nam zgodovino, ne? Mi ga je pokazal, ne? Neke gospe, moje zdaj, sopotnice iz Demosa. Gospod Petrle, zanimivo je to, ne, v bistvu, ne, ta, zopet se, mislim, v ozadju zopet ta strah, ne, zdaj Demos takrat ni bil ekskluzivističen oziroma, kot ste rekli, in ni šel v neko radikalno lustracijo ali karkoli, ne, to bila zdaj napaka, no. Takrat oziroma... Predvsem Demos ni bil revanšističen, ne, in imel evropsko spravno idejo, ki pa seveda se ne more realizirati, če ni njena podlaga resnica o tem, kaj in kako je bilo. Na to v Sloveniji še čakamo. Takratna oblast, na kateri seveda še vedno vidim gospoda Kučana kot prvega med njimi, naše politične kulture, ki je bila odprta in smo imeli, kot je že gospod Rupel rekel, v vladi ljudi, ki so bili, rekel, precej drugačni od nas oziroma drugega političnega porekla, vendar so z nami delali na istem projektu. Torej, te naše kulture niso vzeli za priliko, da bi sami opravili tisto, ne, brez sile, ne, da bi mečkan vzeli nase oziroma se tudi za kaj opravičili, priznali kakšne zadeve, ki se jim je včas reklo napaka, kasneje pa se jim je reklo s pravo besedo zločin. Ne. Torej, ta trenutek so zamudili. Ne. Jaz sem si želel, da se to zgodi z eno novo zavestjo, ki jo tudi Pučnik pričakoval, vendar to tega ni bilo. Ko smo obravnavali preteklost, so vsi tovariši izgubili spomin, ne, in se ni dal nič
narediti na to temo. Ne? Tako da mi tukaj preprosto nismo šli ne po pietetni, ne po evropski poti in se ta tema vrača vsaj iz proslave v proslavo, oziroma stalno. Tu in nam jemlje energije. In potem doživiš nekaj najbolj nesrečnega poziv, da pozabimo preteklost. Jaz sem že javno rekel, če si kdo upa v tej deželi ali kjerkoli na svetu enemu samemu judu reči, naj pozabijo preteklost. Ne? Pri nas pa svetujejo, da jo pozabimo. V Srebrnici je ne bomo pozabili, Huda jama je drugorazredna zadeva in tako naprej. Skratka, zanimiv, da tudi, ko začnemo globlje, pridemo vedno do teh zadev. Ne? Ampak... Se ne sem pozabil, Lojze. To, da predsednik države odlikuje človeka, ki je bivši šef SDV-a, Tomaža Ertla in tako naprej, to so stvari, ki enostavno grejo čez. Pa ne gre samo za to, kaj počnejo predsedniki in funkcionari in tako naprej. Kaj pa naš izobraževalni sistem? Kaj pa naše šole? Mi smo se zadnjič v tem združenju za vrednote slovenske osamosvojitve pogovarjali o tem, da bi bilo potrebno v slovenskih šolah, da ne govorimo o univerzah, nekaj več reč o osamosvojitvi, o tem, kako je nastala slovenska država. Vi veste, da proslavljamo letos ne 20-letnico slovenske države, ampak 70-letnico revolucije na slovenskem. Kajti začetek antiimperialistične fronte aprila leta 41 je bil začetek revolucije. Nova ampak, generacija ne ve, zakaj je šlo. Tako, ker smo že malo smo presegli, že mislim, da smo pri koncu, ampak gospod Jaša Bendra je sprašal, zdaj vi ste pač v tem mandatu dobili kazensko ovadbo zaradi patrije, ne, in zdaj nekateri pravijo, ne bomo se pogovarjali z odmi, ki so pod kazenskimi ovadbami, in zdaj verjetno je tudi strah, ne, mogoče bi še pristali na te volitve izredne, ne, ampak obstaja nek strah, da bo zdaj, mislim, nek mađarski scenarij, sprememba ustave, 50 plus druga republika in mogoče je to... Enkrat volitve bodo, ne? Razen, če ne mislijo narediti državnega udara, kar se je pri arhivu že skoraj zgodilo, no, ampak jaz sem dobil en obtožni predlog, pa ne vem, koliko vat v tem času, odkar nisem več predsednik vlade in mislim, da ni člana moje vlade, ki ne bi imel takšne drugačne ovadbe ali... Zanj smo se pogovarjali, mislim, da imamo skupaj 36 postopkov, ne? 12 ali 14 članov vlade. Jaz skoraj vsak dan na sodiščih, oziroma vsak teden manj kakšno obravnavo, kolikor je ne predstavijo, s tem, da ta ključna, ne, ki bi se morala že zdavnaj začeti, ker je bil obtožni predlog vročen pred skoraj enim letom, se pa nekako ne začne. Ne? Pa bi v bistvu moral že dobiti hkrati z obtožnim predlogom, taka je praksa, vabilo na prvo obravnavo. Pa že eno leto se to ni zgodilo. Ne? Obtožen sem pa zato, ker naj bi neugotovljenega dne, na neugotovljenem kraju, na neugotovljen način prejel ne podkupnino, ampak obljubo podkupnine v neugotovljeni obliki. A veste, to piše v mojem obtožnem predlogu. To vas je lahko obtožen kadarkoli, za karkoli, kogarkoli od tukaj. Ne? To je farsa. In ker je to farsa, se proces ne začne. Ampak... Ker ne želijo, ne? Verjetno je bilo vse tempirano na volitve naslednje leto in ne želijo, da bi se stvar zaključila pred volitvami, še posebej po tem debaklu, ki so ga doživeli z Erjavcem in Gutmanom. Ne? No, ampak zdaj verjetno je nek strah, ne? Recimo, če bo gospa Kresalova v opoziciji ali pa recimo precej teh blogih, na teh blogih se piše, precej, da bo prva poteza nove oblasti, da bo sprožila postopek proti Jankoviču, tako kot je recimo sedanja proti Kanglerju in Popoviču. Vedi, sedanja oblast to počne, ne? V našem mandatu ni bilo nobenega političnega procesa. Jaz sem 4 leta predsednik vlade, nobenega političnega procesa nismo začeli. Ne? V času Dema sem bilo političnega zapornika. Tudi, ja. Torej, to strašenje je brezpredmetno. Ne? Treba je urediti sistemsko tudi z ustavnimi spremembami slovensko sodstvo. Ne? Tako da sodniki neodvisni v konkretnih primerih, ne bodo pa neodvisni v vprašanju, ali ne sodijo, ali ne sodijo. Ne? Zadeve zastarajo. Včeraj smo dobili podatek, da je na slovenskih sodiščih v letu 2010 zastarala 1400 konkretnih prekrškovnih zadev. 1400 v enem letu konkretnih prekrškovnih zadev, čeprav smo spremenili zakon, takrat ravno zato, da ni teden ne bi zastaral.
To seveda ni slučajno. Ne. Problem, bistven problem, ki obstaja danes pri nas, pa je ta, ki se ga je prej dotaknul Lojze, zato sem se tudi jav k besedi, ne. Ko je rekel, da je bil Demosiju pripravljen na sodelovanje. Še posebej potem, ko je bilo jasno, da se bo Slovenija dejansko spopadla z Beogradom in z Jugoslovansko armado in tako naprej, je bil Demos pripravljen sodelovati z vsem, ne glede na to, kaj je bilo prej, ne glede na politično barvo. In smo, ne samo, da smo to kazali, mi smo to tudi manifestirali. Ne. Jaz sem sodeloval z ljudmi, ki so me dali zapret, ne. Še 2 leta prej. Brez, ne, ko je šlo za interes Slovenije, za slovensko samosvojitev, smo normalno sodelovali. Ja. Samo, to je zelo pomembno. Ne. To, ta naša odprtost in ta pripravljenost, da se preseže preteklost in da se dejansko zgradi neka sprava v narodu za stvari, ki so bile sporne oziroma ki so nas delile pred 50 leti ali pa pred 3 leti, to je bilo z druge strani vzeto kot naivnost. Jaz se spomnim enega sestanka, ki smo ga zaključili, ker je sodelovalo veliko teh ljudi, bom rekel, z drugega političnega pola. Je tam sem jaz pozabil torbo in sem prišel potem nazaj tih sestank in oziroma sem prišel iskat in tam je nazaj v tisto sobo in tam je še sedelo nekaj teh ljudi, ne, on zdaj govoril o imenih, ne, ker to ni bistveno, ne. In sem slišal, ko so se mi tam posmehovali, ne, češ tega smo dobro nategnili, no, približno tako je bilo rečeno. Tako je bilo to vzeto, ne, ta pripravljenost za sodelovanje je bila na drugi strani vzeta kot naivnost. Absolutno. Ne, kot naivnost in res je... Kot slabost. Res je bilo na naši strani veliko politične naivnosti, ne, ker pač ni bilo izkušen in to je treba priznati in zato smo naredili tudi veliko napak, ampak je bila pa odkrita dobronamernost. Ne? Na drugi strani je pa hinavščina. Ne? Zato se še vedno spopadimo s tem. Na kratko se voči, gospod Peterlep, ker smo... Moram reči takole, zelo jasno in zelo odgovorno. Ta opcija je strašila in še straši in v bistvu živi še naprej s konceptom sovražnika. Ne samo kulturno bojno, ampak prav s tistim, ta starim konceptom sovražnika. Zdaj, ko so doživeli fijasko, če tako rečem. Zdaj se je treba zmišljati sovražnike. In za vsakega palca raste, bi rekel. Ne. Dorkol bo tukaj zdaj nos pokazal nad vodo, bo dobil svojo porcijo. Jaz sem to zase že slišal. Če v Peterle pa spet kaj poslušal, ga že čakamo. Ne. Jaz sem rekel, če imate kaj, potem pojdite na organe, ki so za to pristojni. Ampak, lejte, enkrat mora v tej državi zmagati tista opcija, ki je pristno demokratična, ki hoče uveljaviti evropske standarde in se ne bo, mislim, strašiti z neko Mađarsko ali ne vem kaj. Ljudje se bodo odločili in jaz upam, da se bodo to pot odločili tako, da bodo dali dovolj močan demokratičen mandat tistim, ki bodo hoteli in bodo sposobni izvesti spremembe. Dobro. Takrat smo zmagali samo v 2 zborih skupščine, v zboru Združenega dela, ki ni bil izvoljen demokratično, smo imeli pa blokado. Ampak samo še to, gospod Rupel, zdaj sicer Turko ni na meji ali pa Jugoslovanska armada, če se vrnemo nazaj 20 let, ampak imamo pa Mednarodni monetarni fond pa druge evropske inštitucije. A lahko to potem, je to lahko tista točka... Na manjša razlika tukaj. Ja. Ja. Ampak lahko to združi, mislim, lahko to poveže potem v bistvu te različne opcije, o kateri gospod Petele je govoril, oziroma nek, mislim, lahko... No, ta kontekst je na nek način varovalen. Ne, ne morejo se zgoditi kakšne take velike lumparije, kot so se dogajale denimo v Jugoslaviji ali pa v tistih prvih mesecih, ne, potem recimo razoroževanje, pa kaj sem, pa to, da je Milošević vzel iz Narodne banke Jugoslavije $1 milijardo in tako naprej. Gotovo so to neki varovalni mehanizmi in hvala Bogu, da je tako. Ne. Tudi mislim, da to, da imamo mi zdaj evropske poslance, to, da smo vključeni v evropske inštitucije, da smo člani Evropske unije, da smo člani NATO, nam zelo veliko pomaga. V evroobmočju smo, kar je... Tisto pa, kar je pa zelo pomembno, ki bi jaz zdaj na koncu izkoristil, je pa tole, ne, mi smo veliko naredili v času prve Demosove vlade, v času prejšnje vlade, ampak vendarle je pa nekaj stvari, ki je pa nujno potrebno narediti, zato da bi bila ta slovenska družba, koliko je toliko normalna, neki je že Peterle povedal. Jaz bi za 2 stvari predvsem plediral. Da ustanovimo
eno novo slovensko univerzo, ki ne bo podvržena enakim, da tako rečem, cenzurnim mehanizmom, kot so podvržene univerze danes ta hip. Mi, ne vem, če veste, da obstaja nek predlog slovenskih študij, da bi se ustanovila fakulteta za slovenske študije in mednarodne študije v okviru Evropske pravne fakultete oziroma fakultete za državne študije. Torej, ta predlog, vse države imajo to, ameriške študije, American studies, Francozi imajo francoske študije, Angleži imajo britanske študije in tako kaj. V Sloveniji ta predlog je, kaj naletel? Golobičevo ministrstvo je to zavrnilo z eno nonšalantno potezo, češ, da je to laži znanost, da to načni in tako naprej. Sami akademiki... Da je morali predlagati jugoslovanske študije. Ja, hoče več, nujno potrebno za naslednjo rundo, poleg vseh teh gospodarskih reči, o katerih smo govorili, je ustanoviti novo slovensko univerzo, neko moderno, evropsko slovensko univerzo in treba ustanoviti neko novo televizijo, tukaj nam boste pa vi pomagali, najbrž gospod Vodušek. Gospod Bavčeš, še z vami, če zaključim, a je to recimo to katastrofalno stanje gospodarstvo predvsem in te stvari, ki se dogajajo, v bistvu ne, ti scenariji, ki jih gledamo zdaj pač na Portugalskem, na Irskem, na Grčiji, je to tista točka, kjer se da ponoviti neke zadeve, v bistvu iz preteklosti, kjer se pač kjer so, kot je gospod Janša prej govoril, kjer so ne glede na to, da so se zapirali še pred dvemi leti, stopili skupaj in pač potegnili neke poteze. Mislim, koliko je tega, ali bomo stali ujeti v trgovini z orožjem oziroma vele izdaja? Jaz upam, da ne. Tudi to strašenje z zapori in tako naprej, omenil ste Jankoviča, to govorijo ljudje, ki so ovajali v tem mandatu, ki so napovedovali policijske akcije v kamero, kdaj se bodo zgodile in podobno. Ampak moje mnenje je, da eno svobodno gospodarsko vzdušje bo kreiralo take razmere samo po sebi. In moram reči, da tudi v odločilnih časih leta 90 je ta ključen preobrat na nove trge v resnici doseglo gospodarstvo samo. Po eni strani je bilo že vajeno srbske blokade in je počasi še pred samo osamosvojitvijo vedelo, da tam na teh trgih ni več perspektive. Ampak, če govorimo o političnem delu, gospodarstvo se je znašlo. In mislim, da se bo gospodarstvo, če mu politika odpre horizonte, če mu sname te spone in ga pusti, in mislim, da če uredi nekatere nujne stvari, ki jih pač, o katerih sem prej govoril, izobraževanje, tako naprej, da to lahko naredi. Mislim pa, da je to vprašanje, ki mi ga postavljate, ki je politično vprašanje, na to vprašanje uvodoma v nastopu odgovoru Janez Janša, ki je gotovo bistveno bolj pooblaščen, da o tem govori kot jaz. Mislite, za ponudbo velike koalicije? Mislim, s tem, kar je seveda rekel, točno o tem, s kom so pripravljeni sodelovati in to je, bom rekel, dosti jasno sporočilo. Jaz mislim, da na tej točki najboljše, da zaključimo nocojšnjo omizje. Jaz vam zahvaljujem za sodelovanje. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala in lahko noč.